če babica in dedek, izkušena bralca pravljic, nekega jutra ugotovita, da nista več v svojem stanovanju. Ni kuhinje, da bi skuhala čaj, ni jutranjega časopisa, ni telefona, da bi koga poklicala, predvsem pa tudi ni stare knjižne police s starimi knjigami pravljic. Vsak trenutek pa bodo prišli vnuki, da bi poslušali pravljice. Kaj se zgodi, če babica in dedek, prava poznavalca pravljic, ugotovita, da sta brez knjig pobrkljala vse zgodbe in pravljice? Zmešala sta pravlična števila in prave barve, pa pravlične like in pravlične dežele. Je imela Sneguljčica 3 kozličke ali 7 prašičkov? Je rdeča kapica ugriznila v rdeče ali zeleno jabolko? Katero pravljico bosta sploh lahko povedala vnukom? Kaj se zgodi, če babica in dedek pravcata pravličarja ugotovita, da sta se sama znašla v pravljici? V hiši medvedje družine sredi zakletih gozdov, v katerih so volkovi in čarovnice in rajskih vrtov, v katerih rastejo cvetoče vrtnice in živijo rajske ptice. In edini način, da bosta pravčas prišla v svojo dnevno sobo s čajem in pravličnimi knjigami, je, da pustita svoji bogati domišljiji prosto pot, da se spomnita svoje pravljice in jo povesta tako, kot jo želita. Zrcalce, zrcalce, pojedla te bom, je zmešnjavna pravljica. Je napeto in dinamično potovanje skozi labirint pravličnih ugank in vprašanj, nalog in preizkušenj. Skozi ta blodnjak pa niti najboljša zgodbarja ne morata čisto sama. Le kdo ima lahko pomagati.